ves čas poudarjamo, da je Nova Slovenija konstruktivna stranka in zato smo tudi zadovoljni, da smo uspeli pripraviti vrsto davčnih predlogov in jutri bo naš zakon o prispevkih za socialno varnost tudi v obravnavi v državnem zboru. Upam, da bo dobil podporo, ustrezno podporo, da bo šel preko prve obravnave v nadaljno obravnavo, ker prinaša nekaj konkretnih ukrepov v podporo gospodarstvu. Nova Slovenija je v preteklosti že ponudila roko sodelovanja tudi koaliciji in smo seveda zadovoljni, da je bil sprejet naš zakon o prikritih grobiščih in pokopu žrtev in upam, da se bo ta zakon tudi v prihodnosti dobro izvajal. Nova Slovenija je pripravila tudi zdravstveno reformo in prav to zdravstveno reformo sedaj predstavljamo zainteresirani javnosti oziroma skupinam. Predsednik zdravniške zbornice je že podprl naše ukrepe, seveda bo potrebno o tem še naprej razpravljati in iskati določne rešitve na področju zdravstva. Danes se bomo sestali tudi z vršilcem dolžnosti predsednika zdravstvenega zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije z gospodom Fakinom in z nekaterimi drugimi skupinami. Vedno želimo naše smernice, našo strategijo te reforme predstaviti, se pogovoriti in seveda prisluhniti tudi njihovim predlogom za izboljšave. In v prihodnjih mesecih bomo delali prav to. Najavili smo se tudi pri ministrici za zdravstvo, vendar še nismo dobili povabila na sestanek. Nova Slovenija je sklicala tudi nekaj izrednih sej. Zadnja med tem je bila prejšnji teden o demografiji oziroma demografskih izzivih. Včasih se zdi, kot da je to nepomembna tema, ampak to je za Slovenijo izredno pomembna tema, ker statistike, podatki kažejo, da se demografska slika Slovenije zelo hitro poslabšuje, to je tudi evropski problem in da zaradi tega bo potrebnih več reform, tako zdravstvena, pokojninska reforma, že dolgo časa čakamo na zakon o dolgotrajni oskrbi, o osebni asistenci in potrebujemo tudi strategijo o družinski politiki. Čeprav morda včasih zgleda, da na tem področju ni mogoče obrniti trenda, to je mogoče. Na sami seji je bil tudi strokovnjak za področje demografije, gospod Malačič, in je poudaril, da je z pozitivno družinsko politiko prav to uspelo Franciji. Zakaj ne bi Sloveniji? Glede na to, da smo samo številčno majhen narod, moramo biti izredno pozorni na demografske trende. Žal pa so zelo slabi. In zato smo mi v Novi Sloveniji na ta problem želeli opozoriti in tudi spodbuditi vlado k ukrepom. In če ste opazili, prav dan pred to sejo je vlada sprejela neko informacijo o prihodnih ukrepih oziroma strategijah na področju demografije. Torej, naša seja jih je spodbudila in na sami seji, ko smo poslušali podatke, statistične podatke UMAR-ja, smo res lahko ugotovili, da je stanje v Sloveniji zaskrbljujoče in da so nujno potrebni ukrepi in reforme. Torej, Nova Slovenija pod mojim vodstvom je opozicijska stranka, ki išče rešitve in seveda verjamemo, da se bomo v prihodnosti okrepili, da bomo lahko več teh rešitev tudi uveljavili v slovenskem prostoru. Še posebno intenzivno sodelujemo tudi s obrtno podjetniško zbornico in veliko krat pravijo, da smo mi še edini, v katere imajo zaupanje in upajo, da bomo mi lahko pomagali uveljavljati tiste ukrepe, ki so nujno potrebni za spodbujanje gospodarstva. Vemo, da podpora vladi iz dneva v dan pada in da vedno znova se pojavljajo nove afere, ki skrbijo naše državljane. Tako
bo moral predsednik vlade narediti odločne ukrepe, bodi si predlagati rekonstrukcijo vlade, seveda možne so pa tudi predčasne volitve. Kajti na ta način s temi ministri, ki so se do neke mere kompromitirali v javnosti, bo težko izvajal ustrezne ukrepe v prihodnosti. Več ministrov, tako minister za zunanje zadeve, svojimi nepremišljenimi izjavami in ravnanji je izgubil kredibilnost. Sedaj minister za finance, ministrica za izobraževanje. Seveda, predsednik vlade je njihove grehe iz preteklosti, če tako rečem, vzel nase, jih pokril tako rekoč, vendar bodo težko naprej opravljali svojo funkcijo ministrov, ker so zgubili zaupanje pri ljudeh. Meni osebno je za nekatere žal, ker sem verjela, da so na dobri poti, da bodo prinesli prave ukrepe, vendar te zadnja odkritja pa vendarle mečejo slabo luč na njihovo ravnanje oziroma zakonitost njihovega ravnanja. In prav smešno je, kako se potrjuje ta ugotovitev v Sloveniji, da kaznujemo kurje tatove, medtem ko tisti, ki pa imajo veliko masla na glavi, pa jo dobro odnesejo v primeru kraje paštet, ne, kjer je pač državni sekretar verjetno tudi zaradi neke bolezni moral odstopiti, pa je pravzaprav malenkost primerjavi s tem, kar se očita samemu finančnemu ministru, ki pa se je opravičil, denar vrnil in dela naprej. Pravim, prav zaradi takšnih stvari ta vlada nima več zaupanja pri državljanih in bo predsednik vlade težko uresničeval tisto, še posebej kakšne reforme, kakšne ostrejše ukrepe, ki bi bili nujno potrebni. Torej, potrebna je večja učinkovitost vlade, vendar to delo je zastalo. Seveda tudi migrantska kriza je prispevala svoje. Tukaj smo v Novi Sloveniji zaskrbljeni, ker vemo, da večina evropskih držav, ki so bile zelo odprte in širokogrudne in so bile pripravljene sprejeti veliko število migrantov oziroma azilantov, sedaj zaostruje svojo zakonodajo, medtem ko slovenska zakonodaja, zakon o mednarodni zaščiti in pa zakon o tujcih, tukaj ta zakon je pa izredno širokogruden. To tudi veste, da pred časom je bil ta primer somalijske deklice, pritiski javnosti, vendar tako širokogruden, tako velike možnosti združevanja družin, kot ponuja ta naš zakon o tujcih, je pa lahko v prihodnosti poguben za Slovenijo, ukolikor bi seveda večje število ljudi zaprosilo za azil v Sloveniji. Vse imamo primere zdaj v zelo odprtih državah, kako so zožile te možnosti, mi pa tukaj še kar čakamo, vendar je to nujno potrebno, da naredimo. Kajti, ko bodo te države vse po vrsti, kar že delajo, zapirale svoje meje, ker pač imajo določeno število migrantov, potem se bodo večjem številu ljudi ostavili pri nas. Podpiram to pobudo, ki jo je dal predsednik vlade, da zavarujemo skupnimi močmi makedonsko mejo pred prihodom večjega števila migrantov, vendar mislim, da to ni dovolj. Sama pogrešam bolj učinkovito delovanje same Evropske unije, Evropske komisije, ker s tem, ko Evropa ni uspela zavarovati svojih zunanjih meja, nastajajo notranje meje. Schengen tako rekoč pada iz države v državo, torej prost pretok blaga ljudi in storitev se zmanjšuje, to, kar je bila velika pridobitev Evropske unije, ker nismo uspeli učinkovito zaustaviti migracij na zunanjih mejah. Seveda, treba je problem reševati na izvoru, v Siriji, v teh državah. Evropa seveda je vedno pripravljena nuditi tudi finančno pomoč, vendar ne na tak način, da tisoči in tisoči beguncev vstopajo nekontrolirano v Evropsko unijo, pri tem tudi trgovina z ljudmi cveti tako rekoč,
in tega ne uspemo zaustaviti. Zakaj nas to še posebej skrbi? Ker vemo, da na Bližnjem vzhodu države so pred razpadom, da se ta tok migrantov ne bo tako zlepa ustavil, da so pritiski iz afriških držav in da bo Evropa morala najti dolgotrajne rešitve, ki bodo učinkovite. Ne samo, da po zimi ustavimo, ampak za nekaj časa, ampak dejansko bomo morali najti učinkovite rešitve za zavarovanje evropskih zunanjih meja. Poglejte, tudi v Ameriko ne morejo kar tako ljudje vstopati. Potrebujemo vizume. Tudi v Avstralijo ne morejo ljudje kar tako priti. Kanada je naredila modro potezo. Izbrala je tam ljudi, določeno število, se odločila za število, jih pripeljala v Kanado, lepo sprejela, jih bodo integrirali. To je pravi način. Če so pa nekatere evropske države tako rekoč prisiljene na neke kvote, ki jih niso same določile, potem pa takšno reševanje migrantske krize ne bo najbolj učinkovito. In tudi vemo, da se države temu opirajo, da imajo različna stališča, različne pristope. Tukaj potrebujemo res enotno evropsko politiko. Državljani želijo varnost, ki je ogrožena v Evropi. Varnost tako zaradi te grožnje terorističnih napadov, migrantske krize in pa tudi varnost, finančno varnost. Vemo, delovnih mest še vedno premalo, preveč administrativnih ovir, da bi pridobili več potencialnih vlagateljev v slovensko gospodarstvo in to pričakujemo od slovenske vlade, da bo te administrativne ovire učinkoviteje odpravljala in s tem pridobila tudi nove vlagatelje.